Mihael, sem s tabo in danes imam zate popolnoma drugačen video o kristalih. Da, kristali, nosilci kozmične zavesti, manifestatorji, zaščitniki, zdravilci, ljudje že tisočletja in tisočletja opazujejo, ampak mnoge skrivnosti v kristalih so še vedno zakrite. In danes bi ti rad povedal eno izmed njih. Še preden te pa popeljem v svet kristalne zavesti, bi te pa rad povabil na edinstven, čudovit, brezplačen spletni dogodek, ki bo 21. novembra veliki kristalni dogodek, na katerem ti bom podal izjemne informacije o tem, kako čistiti kristale, kako aktivirati njihovo zavest, kako najti prave kristale za tvoje ljubljene, kako delati s kristali na mnogo različnih načinov, kako lahko kristali podprejo tvoje življenje. Torej, povezava na ta dogodek je nekje zgoraj spodaj in zagotovi si svoje mesto, popolnoma brez plačanje, ogromno daril dobiš od naju s Kriste na tem dogodku, ker bomo zagotovo polni. A prav? Zdaj pa glej, kristali imajo mnogo skrivnosti in imajo izjemno zavest. Ko enkrat razumemo njihovo zavest, nam lahko kristali zelo pomagajo v našem življenju. In tako kot imamo na zemlji različne zavesti, a veš, naprimer, imaš slovensko zavest, ne? Pa imajo, Nemci imajo nemško zavest, ki se tako malo razlikuje od slovenska, ne? Pa Američani imajo ameriško zavest. Ne? Smo ljudje ločeni po zavestih med seboj, pa azijska zavest je malo drugačna, afriška zavest je malo drugačna, tako imajo kristali svojo zavest. In poznamo kristale, ki imajo manifestacijsko zavest. Pa poznamo kristale, ki imajo zdravilno zavest. Pa poznamo kristale, ki imajo zaščitno zavest. In potem glede na to, isto, kar ti rabiš v življenju, izbereš kristal z ustrezno zavestjo. In danes bi ti rada dal en primer zaščitne zavesti. Da, kristali so zelo močni zaščitniki in veliko kristalov izjemno dobro proizvaja oziroma prevaja skozi sebe zaščitne energije. In danes imam nekaj kristalov z zaščitno zavestjo tukaj. Eden je v bistvu lava iz Havajev. Lava iz Havajev ima zelo močno zaščitno zavest, zelo močen neutralizator, težke, temne energije je. Naslednji tak kristal oziroma kamen je iz Pompejev. Evo, to je vulkanski kamen iz Pompejev, s katerim lahko odlično neutraliziramo negativne energije. Pa naslednji kristal je alfa in omega kristal zaščitnih energij, črni turmalin. Z njim lahko odstranjujemo energijske napade, pa napade kozmične teme. Ne, pa če dobimo kako negativno energijo v auro od kogarkoli že, lahko s tem kristalom odlično neutraliziramo to energijo. Pa na en tak zanimiv kristal, ki je meni zelo drag, je kianit. Kianit je izjemen kristal, ki se kristalizira v take črne špice in ima izjemno sposobnost neutraliziranja negativnih energij. In seveda, pa kam sem jaz skril? Baker, zaščitnik frekvenc. Z bakrom lahko delamo takrat, ko hočemo svojo mentalno mrežo zaščititi. In tukaj sem ti dal par takih kristalov, ki imajo zaščitno kolektivno zavest. Zdaj, kako se ti kristali obnašajo? Ne marajo, da se jih drugi ljudje dotikajo. Če jih ti aktiviraš za zaščito oziroma za čiščenje negative, ne marajo, da se jih drugi ljudje dotikajo. Tudi mnogo izmed teh kristalov niti ne mara, da vejo drugi ljudje, kje se nahajajo. Tako da, ko ti sprogramiraš zaščitni kristal in ga daš nekam v svojo hišo ali v svoje stanovanje, niti ne poveda drugim ljudem, kje je. Druga stvar pri teh kristalih je, da so zelo vsi energijsko gosti. Vidiš tudi, da so zelo energijsko črni. Ne? Tudi po fizični barvi so črni, zaradi tega, ker so dobesedno dovolj frekvenčno močni za neutralizacijo teme. Teda, ko dobi človek nek močen energijski napad, kakršnakoli že vrste, ti kristali uspešno posrkajo ta napad in ga defragmentirajo. Naslednja taka stvar, ki je pri zaščitni kristali zelo zanimiva, je, da fantastično oziroma še močneje delajo po noči. Ja, kdaj so ljudje ponovati tarče energijskih napadov, ali pa kdaj negativnosti ponovati zasidrajo v energije ljudi, ja po noč, ko spijo, ko ljudje niso pripravljeni, a ne? In ti kristali, ko enkrat zasveti noč, ko enkrat ugasne to svetlo sonce in se vklopijo mistične kozmične energije, se ti kristali zbudijo in začnejo ustvarjati zelo močno zaščitno auro in energijsko polje, katerega lahko ljudje upravljamo in usmerjamo v življenju ta, kamor želimo. In to je ena izmed lastnosti, kolektivnih lastnosti kristalov. Tako da to, kot so zaščitni kristali, imamo tudi potem manifestacijske kristale, zdravilne kristale, kristale za odnose in partnerstva, kristale za obilje in finance, kristale za vse vrste področji, ki jih imamo ljudje aktivna v svojem življenju.
In če ti poznaš te informacije, potem lahko izbereš pravi kristal zase in pravi kristal za svoje ljubljene. In to so med druge stvari, ki jih bom učil in te bom tebe naučil na velikem brezplačnem spletnem kristalnem dogodku 21. novembra. Zagotov si svoje mesto, zagotov si, da boš prosto na tist večer, ker te čaka izjemno kristalno popotovanje z mano. Povezava nekje zgore spodaj, nič, jaz grem zdaj delati svojimi kristali naprej, ti pa uživaj in se vidi kmalu.